Aloha, aloha, ponovno z vami, Exercisepedia podcast, četrta oddaja, Žiga Čamrnik, igralec poklicni, ali kako? Poklicni, ne šolani, oziroma šolani dobro, ampak ne po klasični poti, ne akademija, ampak neke druge variante, studio vajevec, veš, ne? To 20 let, posebne metode čutnega spomina in tega. Ne. 20 let sem to delal, naredil nekaj predstav. Vse je režiral Janez Vajevc, moj mentor, od kjerega sem tudi pobral znanje oziroma veščino, ki zdaj pomagam ljudem za različne stvari. Se pravi, ne gre sam za igralsko veščino, lahko tudi, ne. V prvem planu je sicer to, ne. Drugač pa tudi nekaj za življenje. Ne. V tem smislu, kako prijeti do sebe in to je ponavadi tisto, kar ljudje ker ljudje prezrejo ravno zaradi tega, ker tako močno mislimo. Veš. In ker mislimo, mi takoj, ker mislimo, ponavadi gremo iz telesa ven. Ne. Greš v neko idejo, v nek koncept in se menimo zgolj na tej ravni. Ne. Igravc mora iti pa v telo. Ne. Se športnik mora tudi v telo. Ne. Ja, se, iz tega konteksta sem, sorry, ki sem te prekinul, ja. Z tega konteksta sem tudi pomislil na, pač bil sem na delavnici pri Žigatu, ki me je povabil, sem šel to zadevo stestirati, smo malo jokali, pa tako je bilo kar revealing, ko daš ego na stol in se potem ustane nekdo drug, a ne, pred publiko. To je itak večno vprašanje, kdo si, kdo sem, kdo je ta lik, konstrukt mentalen. No in, ja, tako kot si rekel, lahko navežemo to na šport. Primer, v glavu imaš idejo, tako pa tako moraš trenirati, telo ti pa govori, alo parjato, da se umer, da se navške v trgu in je pol ta več, mislim, tudi vidim na tem področju, da ta zadeva nekako lahko pomaga prešparati mrskašno težavo. Ja, točno to, no recimo, no, če so glih pri športu, zdaj zadnje cajte med korono sem začel spet spremljati alpsko smučanje, a ne. Slalom, vele slalom in tako naprej. In vidim, da praktično vsak slalomist, vsak smučar ima vaje vizualizacije prej gre dol, oziroma delo z imaginacijo. Ne? To ne vem, 20-30 let nazaj se tega ne spomnim, da bi bilo tok obče. Ne? Se pravi, on kaj naredi? V mislih zamiži in gre nekako z občutki, ne? Celo z občutki, ne? Ne sam z mislimi, gre skozi celo progo. Ne? Vsak kuliček vid, vse mogoče štose ali pa une prepreke, ki so in on pele mogoče celo več kaj enkrat. Ne? In to je v bistvu nekaj, kar je uporabno orodje, ne? Imaginacija. To je nekaj, kar otrok, mehen otrok ima to a priori, ne? Ker s tem smo rojeni. Ne? On je v fantazijskih svetovih skozi, ne vem, luč, kandalabr na cesti, bo že raketa, s kjer on leti v vesolje in on se seveda isto zaveda, da ni. Ampak mu je toliko fajn se igrati, kaj da je in to lahko traja tudi pol ure, ne, če še kdo zapopade. Ne. Odrasel pa seveda reče, da je mer, da je, ne, se vidiš, da ni, kaj je s tabo. Ne. In pozab gojiti imaginacijo. Ne. Imaginacija je pa nujna za igro. Ne. Zato, da ti kreiraš en kontekst, ki ni stvar tega momenta, ki ni stvar življenjske situacije, je pa mogoče še celo bolj resničen, kot kar življenje samo. Ne? Če ti, recimo, namaz tebe, da zdaj, če igrava brata, ne, pa dam svojega brata, tudi če ga nimam, recimo enega prijatelja, dokjer ga imam približen bratska čustva, ne? In avtomatsko je poluna energija, ki ni med Simonom pa Žigatom, ampak med Žigatom pa nekom drugim in jaz namaz tebe vidim to osebo. In se una energija povleče van. Ne? In tako kreiramo eno iluzijo, ki pol tudi gledalec, ki gleda, reče, wow, tole pa je nekaj. Ne? Ja, se na delavnici recimo je bila ena starejša gospa, jaz sem v njej videl svojo mamo, potem je bila tam ena druga punca, sem videl sestro v njej itd. In potem nekako so prišle neke emocije ven, ki jih mogoče malo teži, z neko osebo, če si imel neke konflikte, kdaj doživiš, pa je mogoče v igranju, v vlogah nekako lažje kaj podoživeti, kakšno travmo tudi, kaj uzavestiti, kakšno potlačena čustva. Pa smo delali tisti eksperiment iz šalco in so imela vsak svojo pijačo in pa si ti pljunil me not in sem mogel jaz ti spiti. Ja. Tako, no, ampak da ne bo, da ne bo, jaz zdaj gledalci mislili, da sem res plunil, ne. V bistvu vse to je imaginacija, ne, če narediš skodelco, kada je, veš pa, da je tle, če je roka težja od te, to lahko vsak zdaj le tudi proba, ne.
da naredi najljubšo šalco, s kjer je rad pije kofe zjutri, ne, ali pa čaj, da naredi, da jo da takole v roko in jo celo vidi lahko. Ne, in vsa čutila lahko proba na ta način. Ne. Dejansko je roka težja od tele, ne, tudi če ni predmeta. Ne. In to je že imaginacija. To, se pravi, človek že kreativen na ta način, ne, da jo čuti, ne, da poleg dlani vidi tudi veliko šalce, nek vzorc, če je narisan, kaj je svem, pol da lahko pijačo not, vidi pijačo not, povoha to pijačo, ne, naredi požirk. A je kofe, a je vino, lahko je viski, lahko je karkoli drugega, ne, karkoli si zamislim, ne, ima tudi učink na mene. In ko zdrsnemo ta svet, se neham obremenjevati z drugimi, ker pomeni, da lahko, da je tudi trema bolj znosna, ne, ker me pomiri, navadna osrana šalca, ne, če lahko tako rečem, zelo banalno, ampak učinkuje. Ne. In tako, ko šalco kreiram, pa dan tle na polico, ne, pa tle na imaginarni polički, ne, lahko kreiram tudi osebo. Ne. In to je dodana vrednost, ampak seveda je treba po postopku sistematično delati in res verjeti v to. Ne. Zato Stanislavski, en oče te igre, ne, je rekel, da tudi vera je pomembna. Seveda to moramo znati zastopati. Ne. Ker rečemo vera, večina ljudi tako je kaj pomisli na cerkev ali pa na določeno religijo, ampak to ni nič ideološkega. Ne. Verjeti v to, da imam jaz kozarc v rok, verjeti v to, da se pogovarjam, recimo ne s Simonom, ampak recimo sva rekla s bratom ali pa s prijateljem, ne, in kreirava in drug odnos lahko. Ne. In pol še volja, kaj, rabim zic leder, da delam to, ne vem. 5 minut je treba, ne, ampak fajn je pol ure, ali pa tudi po eno uro. Zato, da jaz drsnem v to fikcijo, da jo začnem res dojemati kot resnično in to je čist mogoče, ne. In poleg tega, tudi če gram bad guy-a ali pa norca, mi ni treba znort, ker imam orodje, ki učinkuje. Ne, ne. V času Grčije, ko so igrali mogoče kakšne težke drame, začetki teatra iz Grčije, antične, ne, se je to kufuril norca, da je ustal nor. Ne. So rekli, igra je nevarna, ne, v tem smislu. Ni bilo nobene metode, samo neko ufuravanje. Ne. Še danes mogoče tako Jim eni Carrey. Delajo. Jim Carrey ne. On se mi zdi, da je zelo širok, zelo duhoven, če hočem reči, se zaveda te širine. Ne. Se zaveda, da tudi to biti celebrity, da to ne pomeni, da si kot človek, ki je več vreden in tako, on ima to širino, ne. Mislil sem ne. To, kar je opisoval, da se je toliko v vlogo vživel, ja. Da je bil dejansko tist trajanje snemanja, da je bil čist, mislim, da je bil ta človek 24-7, okay. Ko je opisoval a, to. A se spomne za kjer film? Ne, to ne vem, samo v nekem intervjuju je razlagal to, da je enostavno, pa tudi ljudje, ki so z njemu sodelovali, so to opisovali, kot da je dejansko je bil ta človek, ta vloga je bil uno. To ja, ampak to je res lahko nevarno. Ne? S tem je rekel, da se je soočil s tem, no, da je toliko not padel v vlogo. Ne? Ja, vse imaš igravce. Tudi recimo Daniel Day-Lewis je en tak primer, ki velja sicer za metod igravca, sam jaz mislim, da on ni metod igravca. Zakaj? Ker se to kufura, da on hoče biti, kot jaz rekel, 24-7. Ja ne? Ne, in ki je bil predsednik Lincoln, ne, veš, je hotel tam v cele ekipe, da ga Mr. President kliče, je zahteval. Ja, ta scena. Zato, da je kao noter, ampak jaz bi rekel, da to je malo pretiran, malo je tle mistifikacije. Ker zakaj, recimo, če jaz igram predsednika, zakaj pol, kaj kamera se izključi ali pa kaj predstave konc, zakaj ni razloga, da ne bi postal žiga. Ker jaz igram sam takrat, kadar to potrebujem, tako kot vsak drug poklic. Ne? In se mi zdi, da je tle mčkam preveč mistifikacije, da pol ti to ne vem, kako domov nosiš, pa pol družina trpi, ne? Če si ti kakšen zajeban lik. Se mi zdi, da to ni nujno tako. Ti moraš sam dobro poznati svojo tehniko. Siguren, da so ene vloge težje od drugih, da ostanejo neke sledi v tvoji duši, tudi, če hočeš. Ne? Ampak ne rabaš mešati kaj preveč. Jaz mislim, če ti veš, kaj delaš, da to ni potrebno. Ne? Mogoče ego tu paše biti predsednika, ne? Tako. Pa če je prijetno biti ta glava, ne? To pa sva bliži, ja. Zato, ker to pa sva bliži. Jaz vidim recimo osebno pri sebi, tukaj noc sem jaz nek lider v vlogi nekoga, ki je pameten, ki drugim narekuje, kaj pa kako. Ki pozna stvari, ne? Ja, in potem recimo v drugih odnosih, ne vem, prijateljski, partnerski, katerikoli drug odnos, pa je zelo težko s to isto vlogo nekako nastopati. Moraš nekako se s te vloge, a ne, učitelja, mentorja, neki je kdaj dobro znati tudi preklopati v drugo vlogo, da te to ne absorbira, ker tvojmu ego to sede biti skozi ta glava. Ja, lej, dobro, da s to temo načel, ne, rekel si vloga, druga vloga, tretja vloga, ne. Ker recimo že Shakespeare je vedel, da je cel svet odr in da ljudje ne delamo nič drugega, kot ker igramo različne vloge. Ne? In če zdaj mačkam pomisliš tudi na svoje življenje, ne? Vsak gledalec, ki zdaj le gleda, lahko naredi eno hitro revizijo in hitro ugotoviš, da je tako. Zakaj?
Ker tako, kaj si rekel, tle si coach, ne? Tle si fitness coach, ne? Pomagaš ljudem uno tretje, ne? Pridejo z različnimi interesi, ampak je športna aktivnost, je fizična aktivnost. Je treba tudi paziti ljudi, da se ne poškodujejo in tako naprej. Prideš domov, imaš vlogo partnerja, ne? Je druga vloga. Prideš do kakšnega družinskega člana, do mame, ne vem, ko si sin, ne? Sorodnik, pol si sodelavci in vse to so vloge. Kaj? To pomeni, da, je, da ne bi bil v spredju ta interes, ki ga ta vloga zahteva. Čeprav je tle vse sorte zmešan, tudi ljudje ne vemo, kje so meje in tako naprej. Ne? Ampak to pomeni, da imamo mi neke vrste vedno neko socialno masko, ki skriva tisto bistvo, ki ga ti v določenem momentu čutiš. Ne? Ker ljudje smo lahko zelo emotivni, nas to celo moti v družbi in hiter se sami sabo, podzavestno govorim, zmenimo, da to ni mogoče najbolj fajn kazati, ali pa recimo še bolj plastično, če rečem, srce nositi na dlani. Ker te družba ubije malo manjka dušno. Ne? A veš, smo k vampirje, ne? Če kdo dobre vole, a veš, skrb malo fauš, oziroma ti se, koš pa ti zdaj dobre vole, če je vse takole, ne? Če smo vsi malo bolj down ali pa v kurcu. Ne? In pol se tudi v čas ubesmo na tazga in hitu stane brez une energije. Ne? Kaj redka, sploh danes, nek so ljudje malo bolj zamorjen, pa iščejo ene odgovore, to se mi zdi dober. Ne? Ampak fajn je, da imaš distanco do vseh teh vlog krati, ker ti si v resnici nekaj druzga, ne? To tako, kot na delavnici videl. Ta bit je pa vsem skupna, ne? Je pa bolj neka zavest, tam je pa ego v drugi vlogi, ampak seveda, kot družba še nismo toliko zreli, ne? Da bi dal mi tej zavesti resnično prednost. A veš, da bi ti, to pomeni kaj? To pomeni, da ne gre naprej ego, se pravi interes, ampak da celo narediš korak nazaj, pa z neke širše perspektive pogledaš. Ne? V smislu, kaj še za koga drugega dober, ne samo za mojo rad, razumeš. Ne? Ampak seveda, ker je treba preživeti, smo pogosto prisiljeni prav čisto ekonomsko razmišljati. Na konc dneva ne, moraš biti sit pa natoplan nekje. Ne? Ja, v tem, na ta način nekako je tudi nastal ta podcast. Ne? Ja. V smislu, da jaz tekom razvoja podjetja oziroma te ideje, ki jo delam, da se lahko umaknem iz centra pozornosti, da moram jaz igrati vlogo pametnjakoviča, ki bo učil, pa zdaj se tle filu z glavo z raziskavam, pa z vsem možnim, ampak da enostavno dam priložnost drugim ljudem. Se pravi, Exercisepedia kot Wikipedia, enciklopedija. To pomeni nek center, kjer lahko se delijo neke ideje in se jaz s tem nekako sprostim, sem lahko sproščen, v miru se z nekom pogovarjam, gledalc pa dobi neko kvaliteto. Ne? Tako da je korak nazaj. Ego no, to je nazaj. Zelo, no, to je neka kreativna ideja, ki to začel, je... pa sam vidiš, a veš, v prvi vrsti zase, ne? Da ti vidiš, da se razbremeniš v tem delovniku, ki je kar naporen včasih, se sam veš. Ne? Zdaj recimo mi je... Ta teden se mi zdi, da sem lažji službo preživel, pa lažje mi je bilo z ljudmi delati po delavnici. Oh, da je bila malo ta tenzija, da je malenkost popustila, ne vem, ja. Zakaj točno, nekaj se je očitno, en mehanizem se je mogel ja, psihološko ja. Zgoditi, pa tisti jokanje, pa tisti relis, ja. Ki je bil na delavnici, ampak ja. Je deloval. Se mi pa zdi, da to, kar si omenil, vloge, ja. Največji problem recimo je trenirati svoje svojce bližnje, se pravi očeta, mamo, sestro, punco. Zakaj? Ker ljudje smo navajeni biti v manj vloga je una, kaj je. Se pravi mati, sin, sestra, brat, fant, punca. Tukaj not sem pa recimo jaz osebno navajen biti, ne bom rekel diktator, to je narobe, ampak unkaj ta glavan. In enostavno, če želim, moram imeti neko avtoriteto. Če želim, saj na nek način, no, lahko se ta zadeva malo sprosti, sam hitro smo lahko hipi, ki se valamo po tleh, pa hihitamo, pa ni pol to nič, ne? Ja, še zmeraj treba na konc del narediti, naložiti ja, nase neki. Zadal, ne? Čist, ja, čist jasno. Ne? In ja, so te vloge, v bistvu igra vlog, no, zato me to zanima, v bistvu ta, zato sem te v bistvu kontaktiral, no, ker je dejstvo, tako, kar si rekel, da je vse so te vloge in se... Ja, pa pol psihologija tudi svoje naredi, ne? Danes so problem v odnosih meje, ne? Kako mejo postaviti, kako reči... En kapel dije, ki ne znajo reči ne, ne? Pa imajo težave v osebnem življenju zaradi tega, ne? Kva zdaj to pomeni? Ne, ne? Imajo kar slabo vest, ne? Ker to v grobem biološko, ne? Tako smo vzgojeni, unka je očeta pa mamo, ne? Mama je ja, je nega, je negovanje, je skrb. A ne, za otroka, pa boh ne daj, da padu, mu skuša prihraniti padec, ne? Čeprav fotar točen ve, da je fajn, da pade, da ve, da se nekaj nauči iz tega. Ne?
In očetov ne je drugačen, kot ne tam enega na ulici, ne? Je ne iz ljubezni. Ne? Tudi to je neka kvalitativna razlika. Ne? In če nekomu rečeš ne, jaz vidim, eni ljudje to kar ne slišijo. Zato, ko so bili prekrajšani mogoče v otroštvu, ali pa so izsilili svoje kot otroc. Ne? Očkove punčke, ne? Recimo, ne, ne. Se je oče vedno stopil. Ne? Je rekel ne, pa ga je že obrnila. Ne, ne je rekel sladoled, pa čist nedolžna stvar. Je rekel ne, pa njeni se je malo zasmajala, pa je dobila tisto lučko, tudi če je bilo pred kosilem. Recimo, ne. In tako večkrat in pol, taka punčka, ne, enkrat, ko odraste, ne, ženska ne sliš ne, ne. Pa ti ne misliš nič slabega, ne. Je pa kar užaljena. Ne. In to je en kup takih nesporazumov v komunikaciji imamo. Ne. Velike tega, ja. A veš? Pa tudi, kako različno dojemamo spoštovanje, kako različno dojemamo zaupanje, pač teh pogovorov, tega je ogromno. Zato tudi je to ločitev pa tega, ker enostavno ljudje ne znajo prijedu na skupen breg skupaj, da bi se nekako razumeli, da bi prišli skupaj. Sploh, kaj to še vse je pobarvano z emocijami, je to še toliko teži. Tako. Pa imamo pa, se pravi, eno so vloge, potem je body language, pa besede, razhod, besede so tako, body language je tako. Tako. Evo. Potem je maskiranje z besedami, se pravi, jaz lahko tebe jebem v glavo, pa zraven uporabljam lepe besede, pa sem na zelo inteligenten način lahko pasivno agresiven do tebe. Ja, se to najhujiš, ne? In na koncu boš ti izpadl idiot, ki boš znoril, ki, ne vem, boš skočil vame, primer, ampak te lahko nekdo tudi, mislim, ful so, to je ta odgovornost, kako prekladamo transfer na nekoga drugega. Ne, se to si videl na delavnici, kaj je una provokacija, takrat, ko sem najbolj renljiv, rečem, radite mamo, ne, pa načeloma paše, je fajn to slišati, ko pa rečem, mrš v pičko materno, ne, je pa šokiran človek, sploh unkaj prv, ne, tako, ko si bil ti, če si bil prv na vrst, pol mal manj, ker razum, sicer razum se priprav, ampak seveda srce, če je odprto, je še vedno šokirano, ne, ampak tako živimo, ne. A veš, ego je rad ljubljen, je rad na toplem in je rad sit. Ne, ne mara, ne. Ego ne mara, ego da mu rečeš. A priori, ego a priori hoče, da je po njegovo. Ne. Mm-hmm. A veš, in všeč mi je pa to, kar sprej omenil. A ne. Besede pa body language pogosto enostavno ne grejo skup. In zato se zgodi, da nekaterim ljudem verjamamo, pa mogoče smo ga prvič videli, ne. Nekatere pa poznamo, pa jim ne verjamamo. Zakaj? Ker ne govori on z lastne izkušnje. Govori sam to, kar je prebral ali pa se je naučil, vidiš. In to je velika razlika, ne. A veš, en človek uporab iste besede kot en idiot, pa je modrec. Zakaj? Ker ti čutiš, da on misli to, kar govori, oziroma je to celo doživo. Body language, energy je drug. Tako, je energy drug. En primitivce pa to nauči, ali kakorkoli pa govori, pa aha, pa nekak ne daš na njegovo podobo teh besed in si misliš, ja, mislim, sploh mogoče si ne znaš razložiti, sam nekaj čuden ga doživljaš ob tem. Ne? In ja, se tukaj se mi zdi problem, recimo medčloveški odnosi, se pravi, najdete se dva človeka, ki imata vsak svojo zgodovino, enih težav, pa disfunkcionalnih družin. Normalno, ker si že star tok pa tok let, si že v življenju zaradi tega prebral tok pa tok enih knjig. In imaš, na nek način si oborožen iz celom kupom ene teorije pa enega znanja tako. V praksi, pa potem prihaja do tega razkola, da enostavno se sploh ne zavedaš, kva ti pere po možganih, po domač povedan, in je pol ful težko narediti, pritisnem to pavzo, pa mogoče, če nič drugega, že to, tako, kot smo imeli na delavnici, da greš v bistvu res iz glave, iz tega razmišljanja, iz tega racionalnega dela, enostavno telo, dihanje, dajmo umiriti situacijo, sploh po stresnem dnevu priješ domov, stresa milijon kortizola v krvi, ne vem koliko mililitrov, in potem še te racionalni pogovori in enostavno je overload možganov in balance se zgubi in se to nekako odraža v neki še večji disfunkcionalnosti. Narava ima najlepši princip, da sam postiš primer, pa se sama v balance spravi. Tako je. Ne? Buvaj. Ja, eto, človek zna tako živeti. Ne? Ampak problem je, ker smo mi družba imeti. Ne? Mi nismo družba biti, mi smo družba imeti. Tako, kot pravi Erik Fromm, ne? Ta psihoterapeut. Že takrat, ne. Mislim, se to je večno, ta materializem je bil večno nekje človeški problem, pa polaščanje, ne, ki se z tega zgodi. Ker ti vse, kar si ustvaril, vse, kar imaš, materialno si tudi polaščaš, ne. Vključno z narjem, jasno, ne. Moje, tvoje in spoštovanje do tega.
spoštovanje do dušnega sveta te pa sploh ne zanima, kako smo tle pizde, ne? Kako znamo biti, pa posegati od drugega na najbolj grobe, krute načine, ne? Pogosto. Ne? Ampak materialno šte. In tlele recimo ni razlike med, bomo rekli, primitivcem, ki voz Ferrarija ali pa enim doktorjem znanosti. Ni nobene razlike, recimo v tem, s kakšno vehemenco se one dva polaščata, en Ferrarija, drug pa svojo diploma oziroma doktorat, ki sta ponosna na to. Pa nimate za kaj biti ponosna, ne? Na nek način. Ne? Ok, sej fajn, da si naredil, a ne? Ampak škoda, ki jih toliko pozabi biti ljudje, ne? Pozabijo biti ljudje v tem smislu, da to njega ni nič spremenil, ne? V resnici. Ja, še zmer se izkrvi, ja. Pa iz kože, ne? Tako, ne? In zdaj, kva se zgodi, če vse to umaknem, vse identitete, ne? Vse, če dam stran, tudi celo izkušnjo, da lahko nastav in sebe vzrem. In najbolj fascinantno je to, da ljudi, ki uspejo, tako kot se rekel, svoj ego dati nastav, da je večini kar lažji, ne? Iz nekega razloga. Ne? In to je zame odkritje, ne? Kako je, recimo, paradok že to, tebi je lažje, ker tebe ni zraven, da se ego toliko nameša, ker se vemo, ne, tista je nekaj na tem, največji sovražnik si sam sep, ne, sebe onemogočaš, se nima ja v resnici, ne, ampak to, ki je fajn brez ega, ampak še vsem se vsak boji umret, ne, recimo, ne, ker to je mala smrt, ne, če ti ego, ni samo orgazem mala smrt, je tudi mala smrt, da štiti svoj ego malo stran, ne, kva ostane, ne, je včas tudi seveda dramatično, nekdo tudi se ne more ločiti, ne, ampak če tebi to uspe, se samo imaginacija, igrca, ne, je to nek dosežek, ki rečeš, wow, ne, razbremenitev, ne, ne rabim biti več nervozen, saj par trenutkov, ne. Ja, mogoče bi lahko postavila neko hipotezo, a veš, le, imaš srečne otroke, srečno mladino, pa pa na neki točki zgubi človek imaginacijo, ja. Pa se pa začne zatekanje v pornografijo, ja, alkohol, vse to. Ganja, kanabis, ja. Substance, ja, izda hlastanje po milijonih, kjerokoli skrajno zgreš, ja. Mogoče pa zgolj imaginacija. Ja, ja, gremo nazaj v osnove. Ja, osnove. Pa ne bomo rekli v otroštvo, ker to bi bilo infantilno, ne, človek, ki ne bi hotel odrast, ne, ampak sam imaginacija kot urodje. Ne. Ker zdaj je en hec, ne, če ti ne odrastaš, si infantilen. Ne. A, veš, če pa ohranjaš otroka v sebi, si pa čist lahko zrel. Ne. A, veš, to je velika razlika. Ne. Ja, biti infantilen, se pravi, ne zrel, ne? A veš, imaš ljudi, ki so ponosni, ki so pri 40-ih isti, ki pri 20-ih, ne? To je neumnost, ne? Ja, on je nekaj izpustil, ne? V razvoju je nekaj izpustil, ne? Kaj je transgresijska analiza, ja. Egota deli v bistvu, da imaš na dete, odgovornega, roditelja pa odraslega. Ja. In potem imaš dva odrasla, ta resenga, ta sitenga, pa ta parjazenga, potem imaš enega, ki je sam ta budni upazovalec, pa otrok, unka se kuja, pa unka je bogi. Ja. In potem to, kako, to smo sami učili, ko sem bil varnostnik, kako pristopati, evo, s kjero vlogo pristopati, v kjeri situaciji. No, pri kakšen mu je bolj, da ga dominiraš, kakšen ga je bolj, da se omakneš dol, a ne, tako, kako, v bistvu mora začutiti človeka, kako ja, tako, se ga nekako lahko. Kako sploh pristopati, ne. Ja. Vsak ima drugačen prijem, ne. Ta scena, ni res. Ja. Se tudi ti vidiš, ne? Ti imaš lahko iste vaje, sam prilagajaš jih profilu človeka, ki sem pride, ne? Do, definitivno. A ne, definitivno moraš najdeti, pa včas tudi narata, se veš, ne? Ampak najdeti besednak, ki ga on zastopa, ali pa način, kaj njemu bliz. Tudi, da še kdaj prišel in tako naprej. In pri meni je čist podoba, ne? Seveda, toliko pa toliko prakse rabaš. A veš, toliko pa toliko tega, ki sem začenil, recimo, se sam videl, kar zahtevne vaje so pač še neki strahovi, ne, ena negotovost, pol tisk, pa če te kdo kaj praša, kaj ne veš, ampak sreče vse to je zdaj prišlo, ne. In enostavno, če me kdo kaj praša, kaj ne vem, tudi upam reči, da ne vem, ne. Sicer se to malo kad zgodi, ne, na neki ravni, ali pa reče mi tudi še stvar procesa, tudi mogoče ni mišljena, da bo se zastopala, veš. Ker človek je tako, ima v nečimer, ne, ne, človek hoče zastopati vse takoj, ne. Tako so možgani narejeni, ne. Daj mi ti to razlož, ne. Tudi vse te vaje, ne. Pa se to je človeku jasen po 5 minutah. Govorim jasen v glav. Ampak to, da je pa on s čutenjem zraven, organsko, s celim psihofizisom, ne, s srcem, da je zraven, ne, ker je še dodana vrednost, ne, to pa traja, ne, da ti to rata. No, mi rekel comfort zone, ka comfort zone to ni vedno, ker človek, ki je ranljiv, nikoli ni v comfort zone. Ne. To pomeni, da se upaš doživljati. Ja, jajca moraš imeti.
ki se reko jok, ne? Pa mogoče, ne, zdaj ene so zastrigali z ušesi, pa jih zanima, ene mogoče so odgnov, ne, a veš, joku pa res ne bi, ne. Sam je stvar procesa, ki se to zgodi, ne. Ja. A veš, ne, je stvar tega, da nekomu se milo stori, ne, ampak to niso une vsak dan je solze, a veš, v tem smislu, ki ti nisi uspel nekaj izsilt, ne. A veš, kaj majhen otrok. Je... Ampak solze, ki so katarzične solze, to pomeni, da se te neki globe dotaknil, to pomeni, da si človek, ne, in ravno ta ranljivost vidiš je prva žrtva v družbi, ker mi smo vsi cool, ne. Če pogledaš družbo, ha, cool ljudje, ne, civiliziran, se znajo obnašati, noter pa vulkan, ne. In mene zanima ta vulkan, ne. Ker če je pogosto vulkan pomeni kaj, da so možgani zelo vroči, ne, kot sva rekla, hočejo izsilt, srce je pa hladno, zakaj? Ker je zaprto. Vse ne zato, ker ti ne bi zmožen čutiti, ampak enostavno ga lepo zaprl, da je na varnem, da te ne vznamirjajo odnosi, kaj preveč, ne. Ampak kaj se zgodi? Side effect je pa, da ti tlačeš. In to, kar tlačeš, slej, ko prej pride ven in naredi celo pizdarijo, še sam se ne zavedaš v čas, česa si zmožen. Je tako lih zaradi tega, ker spredolg tlačil to, kar je v srcu. Ne? Igravc mora pa znati ta proces obrniti, se pravi kaj, skolirati možgane, ne? Da so kul, se pravi to, ko smo delali, da so v funkciji čutili, srce pa da je toplo, ker je ranljivo. Ne? In to je pol, kako si rekel, to je pol pogum, če ta kombinacija laufa. Ne? Ni pa vedno možno, oziroma je del, se veš. Ja, zdi se mi že recimo... V Shaolin Kung Fuju praksa je stanje pri miru, tista, ki sem rekel, prva slika Tai Chi. Yeah. V bistvu vse gre za isto stvar, da nekak iz tukaj greš dol v podplate, v tla. A ne? In spet je imaginacija, predstavljaš si neke korenine, da gre v tla, se pravi, da se ti groundaš. Tako je. In spet preozmeraš fokus, da te ni strah nasprotnika, se pravi, ti ne razmišljaš, koliko je zdaj ta oseba nasproti tebi močna, nevarna, karkoli. Ti si pač tam miren, stojiš na tleh in samo daješ v bistvu živčnemu sistemu prostor za reakcijo. Za reakcijo. Ker če ti imaš v glavu neke scenarije, kako ne bi borba zgledala, pa treniraš kombinacije neke namišljene, pa se pa tamle spremenljivke malo spremenijo, se pa lahko tam zgubiš. Če si pa v bistvu pretočen, prazen, pa da imaš neke temeljne osnove razdelane, je pa pol zadeva v bistvu prazen moraš ratati. No. To so vse azijske veščine, vzhodne veščine so vse učijo praznenje. In se mi zdi, da je problem, že tako smo odvisni od intelekta, od učenja, ker je cel sistem narejen na izobraževanju. Izobraževanja milijardov premalo feelingov, pa imamo pa še te kurčeve telefone zdaj, ko so pa največji motilci. Jaz sem definitivno prepričan, da za polovico teh psihičnih motenj, zdaj, ki se dogajajo, so krivi telefoni. Ker enostavno so misli preobremenjene. To je too much. Ja, ne se nam moraš registrirati niti. Too much je. In je sam filanje spet. Ja. Pa še stroke, attention span, v zajbanci rečemo, imaš don't stroke, attention span človeške ribce, ne? Par sekund, pa že pozab, novo. Zato težko otroci pomogne, težje berejo knjige. Ne? Danes, ne? Ja, ker, pa beden je sedeti, pa kao se lotiti branja. Ne, pa tudi moraš pasti noter, ne? Pa prebereš par strani, še meni se zgodi, čak pa sem zdaj, se moram v čas vrniti nuno. Ne? Pa, ja, ker toliko tuhtamo. Ne? Ja, ne, ampak se mi zdi mogoče res, da prihaja no, nova doba, ki bo mogel se nekaj zgoditi. Ja. V tem smislu, ker tle govorijo zdaj o dveh tipih znanja. Ne? Eno je rezultatsko orientirano znanje, tako kot so šole narejene še danes. Ne? Uči se in dobil boš 5, 10, dobil boš dobro oceno, skratka, uči se. In zdaj vidim, slišim, da od vsake druge prijateljce, prijatelja, otrok se nekaj upira. Prav mene to ne zanima. Ne? In jim sploh ne moramo zameriti. Kaj je dost nonsensa, ne? Oziroma, kva to filanje? Jaz se bom zdaj, vem, kako sem se jaz učil, osnovna srednja šola, ali pa na faksu. Ti spardni pred izpitom, na dudlu dobesedno, sem sicer dubil dobro oceno, ampak čez en teden, dva nisem več nič vedel, ne? Pogosto, ne? Malkrat je ostal, ne? In zdaj, koliko ima to smisel? A veš, rezultat, aha, a veš, to je ti, zdaj vse k smakina, zato, da gre sistem naprej, da se oplaja samega sebe in to je na vseh področjih, ne? Filat. In pol, seveda, perfoksi so žrtve kurikuluma, imajo zelo malo sami manevrskega prostora, ne? Tle jaz kot zunani, če pridem v kakšno šolo, imam prednost. A veš, tudi se učencem fajn zdi, kaj je to nekaj novega, ampak se mi zdi, da tudi ta procesna naravnanost, ne, bo mogla prijeti v šole, no vidiš, to je pa drug tip znanja. Ne.
procesno orientirani. To je pa biti v procesu, biti čutili, biti prisoten. E, kako boš pa zdaj to ocenjeval? Ne? Tle imaš pa mal problem. Uh-huh. Ker to je pa težko oceniti. Koliko je kdo napredval. Danes boš super, tako kot recimo predstava. Danes bom super in zdaj kva, če bom jaz skušal to, kar sem danes dober naredil, zgolj po spominu odigrati, bom naslednji večer čist za en kurc. Bom za nič. Ne? Zakaj? Posiljeno. Tako, jaz se bom skušal spomniti, kva sem včer dober delal. Ne? Ampak ne gre za to. Jaz moram znova z nule začeti danes. In ja, proces. Okay, in tako proces okay. In za igralca je vedno tako mora biti kot prvič. Ne? Malo Sizifovsko se sliš, ne? Sizif je un lik iz mitologije, ki skalo vali, a veš, na vrh riba, ne? In ki na vrh riba mu skala, ujde po drug stran dol. In jo ovo na novo vaja. Ne? Ok, te razumem. A veš, ko zdelam vajo. Ne? In to pa pomeni, nihče nas pa nauči danes biti, ne? Oziroma takile. Ne? A veš, mi smo zdaj mogoče neke vrste, bom rekel celo, bom upal uporabiti ta izraz pioniri, ne? Ker nismo del sistema, ker sistem to ne odobrava, ne? Glih zaradi rezultatske usmerjenosti, ne? Ampak prav pridemo en drugmu ljudem, ki jih to zanima, raziskovalcem skratka. Taki, ki vejo, da je življenje dejansko, gre za celo življenjsko učenje. Ne? Je pa igro tudi, pozabljamo na igro, da je zabavno. Učenje je tudi skozi zabavo in tako naprej. Mm-hmm. A veš, ko slišamo spet besedo učenje, se nam tisi, ne, moramo znati zastopati. Ne? Se tudi igravc ni igravc, ki je na akademiji 4 leta in dobiš diplomo igravc. Ja, gor je takmo, ki misel, da je takrat, da je vse naredil. Ne? Takrat se šele začne. A ne? Zdi se mi problem, ker padamo not v te striktne koncepte, striktne režime, striktne ene logike, ki si takole ukalupiran. Primer, kitara. Ja. Jaz bi rad kitaro. Ja. Ta prvič, ko hočeš kitaro igrati, se naučiš amol, dedur, ne vem, edur in začneš rad bi živel kot mlin. Ok, zelo fušil, nima veze. Mlinar na Muri, to je bil moj prvi komad, se ga na kitaru naučil. Jebemo mater, tista amol sem gono stari odlično, a ne? Pa se začnemo učiti, ok, dokler so te osnovni akordi kulka, pa enkrat začneš komplicirati, pa z lestvicam, pa un, pa tret. To rata lahko taka muka, da na koncu rečeš uno kitaro, evo, lih zdaj sem jo prodal enemu džezistu, sem rekel, majdi to kitaro, pa špil imam jaz tam na uno za Veliko planino, za 4 akorde v redu. Lih zaradi tega, ker enostavno pol se stvar spremeni v muko, isto pa vidim v trenerstvu, pa v treningu, pa to, ker sem zdaj z leti tok metod, pa tok vsega preštudiral, da enostavno to je zdaj jazz. A ne? In odlično. Kako zdaj ta jazz narediti poslušljiv za publiko? Kako iz jazza potegniti ven esenco, ki jo gledalec sliši, razume, vidi, pa v osnovi se še zmer zavedamo, da človek je v zgodovini imel bobne, pa 4 tone, tiste osnovne, ki jih je zastopil. Nekaj je klic, nekaj je prihajamo domov, nekaj je odhajamo nekam, ali pa blues, ali pa te forme, ki so dokaj enostavne, logične. In ta beseda se mi zdi ključna, proces, po tolkih letih, po tolkmu treningu, mene najtežje, ko prijem v gym, kako začeti proces. Kako zdaj najprej sebe pomiriti do neke mere. Pregaran, prefukan od treninga, kako ta ogrevanje, kardio, karkol. Zadnja stvar, ki jo hočeš, da svojo nervozo preneseš, ne udeležiš. Ne govorim zdaj kot trener, govorim kot vadeči. Ker jaz še zmer nisem zgolj coach, jaz sem atlet in treniram. Vse je podoben v resnici. Ja, pač proces je. Vedno je tako. Vsak dober pastir je bil prej ovca, a se zastopva. Ti ne moreš znati voditi, če nisi bil voden enkrat dober. Če te, a veš pa, da si unga, ki je vodil, resno vzel. Ne? In ponavadi je najboljši prenos znanja živ človek. Jaz sem imel to srečo svojega mentorja Jana Zavajevca. Ne? Ki je bil res izjemna osebnost. Ne? In jaz sem vse vpijal 20 let, zato da zdaj nekaj malega pokažem, kva sem se naučil, če lahko tako rečem. Ne? On je imel Strasberga, pa še koga, ne? V Ameriki in tako naprej. Ampak ti moraš najdeti eno fascinantno osebnost zase, ne? Da rečeš, ampak ne tako, da ga boš častil, po Božji častil, ali boh ne daj, ne? Ampak da boš preveril, a veš, vse se tudi folk usaja, preverja, kritizira, ne? In pol, ko preveriš na sebi, ti more krona z glave, pazuješ, ja, vse Madonna, vse to funkcionira, ne? A veš, ne? Pa še nekaj zelo važen v procesu, ne? Pri te igravski metodi, ne? Method acting, ne?
Mi tako prej naredimo predstavo, pa ponavadi si kar en let vzamemo več za raziskovanje, da vse stoji, da sem jaz značaj, ker če malo pogledaš po slovenskih filmih ali pa tudi v teatru, dostikrat prav značaji manjkajo. Značaj mora biti trdna struktura osebnosti, tako kot si v življenju. Tle ni nobene razlike. Tako da ti res verjameš, da je to verjetno, kar gledaš. A ne? In še važen je pri procesu to, se pravi. Vsaka vaja je predstava in vsaka predstava je vaja. Kaj to pomeni? Da vajo moram jaz lih tako resno vzeti, kot predstavo. Ni tako, kot imajo čas na akademije, pa imajo bralne vaje, ki se vlečejo v nedogled. Ali pa nekaj, kar dela zgolj mehanično, tako kot sprej rekel, dolg čas. Ja, se to je res dolg čas. Na tak trening tudi jaz ne bi šel. A veš, kaj sam mehanično. Mor svoje potencijale znati zbuditi do te mere, da si ti psihofizično prisoten v celoti, ne? Na vaji. Drugač nima smisla. Biti značaj, se ufurat in tle mogoče ta del, ki je dolgočasen, je, da je pristop je vedno isti. Ampak ta dolg, če se govorimo v navednicah, sam 5 minut, ne? Tist začetek, ne? Ki se ti včas prav nalupa, veš, se aktivira. Najtežje je začeti. Kva moram jaz zdaj zase narediti, da bom efektiven? Ne samo zase, tudi za druge, če komu kaj pokazal in tako naprej, ne? In tako da, jaz že učil sem se na nek način, ker se tega tiče z odporom. Jaz sam vem, da nisem v bupu, ki sem odkril to metodo leta 2002, ne, v Ljubljani. Ki smo nekaj snemali, me je ena režiserka hrvaška propeljala, kaj? In zakaj sem jaz ostal? Jaz sem se pol leta matro, kaj se nisem mogel sprostiti. Ne? Tam so nekaj upila, pa telo, pa prepona, pa ne vem kva, pa biti prisot. Meni je bilo to tako naporno. Ne? Pol mi celo bilo naporno, vmes, ki je bila pauza, se nekaj pogovarjati z ljudmi, ki sem včas prav v depresiji se kaj prevlekel, a ne sem hotel imeti sam mer, kva mi je zdaj s temi ljudmi govoril, puste me na me. Skratka, imaš različne krize, ne? Pretolko sem se pa sam za to skos, ki sem, veš, kaj je bil zame kriterij. Vedno sem šel boljš vole domov, kot kar sem kje prišel. Mm-hmm. Mene je to prepričal. Jaz sem rekel, ne vem, kva je, ne? Sam je bent, jaz prav slabe vole sem doskrat prišel, ali pa ti brez, bom rekel, brez smisla, ne? Tudi vsak človek to more razne te faze dati skos, ne? Ampak nekako, nekaj je napolnost, ne? In pol sem odkril, ne gre za duha. In duh je tlele, igravc mora imeti, tako je Stanislavski rekel, mora najti duha vloge, ne. A veš, ni dost, da jaz mehanično ponovim to, kaj je bilo včeri, ne. A veš, da se tle postavim, povem ta stavk, to, ke unga, prijem do tebe, hojo, da si zapomnim, ne. Ja, to je res dolgčas, ne. In zato lahko znan slovenski igravc reče, po 5 ponovitvah je meni že dolgčas, jaz bi rad novo predstavo delal. Ja, če tako delajo, res Bog pomagi, ne? Štanca, ja. Štanca, vsak dan, da sem isti, ja se sem izrola. Taka igra me res ne zanima. Tist dan, koliko se počutim, iz tega izhajam. In pol sam še dodam par stvari, ne? Parametre, osebe, ki jih rabim, iz svojega življenja, ne? Se pravi, iz svoje izkušnje črpam in jih postavim še na odr in je kar naenkrat nekdo drug zaživi, ne? Z mojo energijo, z mojo izkušnjo. Ne? In to je krasno raziskovati. Vse tukaj se nekako identično dogaja. Sprav, novodobno dojemanje je, ljudje razumejo to kot fitness, kot gym. Ja. Jaz osebno to razumem kot dojo. To pomeni, dojo iz Japonske pomeni telovadnica in to je obenem spiritualni prostor, ki ima tudi tempel. Jaz imam tempel squat rack, okay. Kletka, zato ker je tam the main idea. Fotar je gor kot nek spirit leader, v smislu, dobro. Se pravi, mi ne treniramo zato, da smo tle lepi, pa da bomo mišice kazali, pa kurce merali, ampak zato, ker je to priprava za življenje. Gojiš spirit bojevnika, zato ker življenje zahteva, sicer danes ne tok, kao, čeprav to se lahko obrne, ampak življenje zahteva za preživetje, moraš biti ta prav človek, a ne, in je ta ista zgodba. Če trening jemlješ resno, potem lahko pričakuješ, da boš naredil rezultat. Zato jaz najraj treniram s kolegi, ker se najdemo ta pravi nakup in to je pol tukaj le zjutri jebemo mater. To greš v vojno, sicer ne negativno, ampak v pozitivno vojno, uno, kad ti sede, kar rečeš, da le bomo nekaj odlomili in potem, ja, potem dobi ta zgodba ful bolj feeling, nekako bolj v tem uživaš, so pa kdaj dnevi, ne, ker si zjutri tak mogoče utrujen, neprespan, zmatran. Sam se kar zgodi. Pokaj se pa ugreješ, si pa spet dober. Nekako je tako, da ja, telo, tako, kaj ga boš na treneru, tako bo delo. Ja, več, ko šležu, pa bolj, ko se boš smilil, sam sebi slabi bo.
In je treba delati, je treba neko delo vložiti, pomagaj si in Bog ti bo pomagal, logika. Tako. Un vic, ne? A veš, ne? Ja, Bog, zakaj jaz ne zadanem na leturiji in kol, ne? Pa Bog je tih, pa ga sprašujem to vsak dan, pa pol je enkrat odgovori, jelej, vsaj srečko kup, ne? A veš, pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal, pa veš, koja mi je všeč? Si se kar navazujeva, dobro, ne? Ta duh bojevnika, ne? A veš, ko si rekel, da je danes malo manj. Se to je problem, kaj je malo manj. Mi, moramo, mi smo obsojeni pol na iskanje, ne? Ker pogled, kaj je naredil kapitalizem, ugrobam, ena izmed stvari, ne? Recimo ženskam in moškim, ne? Ženske je prepričal, da je fajn, da tekmujejo z moškimi in to imenuje emancipacija, ne? Po moje je že to zgraženo, ker smo biološko drugačni, ne? Mi ne rabimo tekmovati, mi se rabimo učiti sodelovati. Mi sploh rabimo odkriti, kdo smo v resnici. Ker smo mogoče vsa ta leta, tisočletja narobe živeli, ne? Ker moški mislil, da mora udejanjati svojo moč v patriarhalni družbi, ker je zgolj s fizično močjo, razumeš, pokoril žensko, ne? Ženska je bila pa skrb za domače ognišče in to je kar to, ne? Seveda narobe, ne? Ampak ti zdaj začne se ena oblika komunikacije spoštljiva, ne? Kaj do zdaj sploh ni bilo, ne? Kva sploh radi bi, ne? In zato smo vsi zmede, ne? Ženska mora biti na pol tip, ne? Imajo skoraj več testosterona od tipov danes, ne? Tipi smo pa tudi čez zmeden, ki so une, kako bi rekel, una dominacija je odpadla. Ampak zdaj ne gre za to, da nam ženske vrnejo, ne? Da bomo zdaj mi tlačeni, ker to je absolutno čez grešena pot, ne? A veš, oko za oko, ampak da se naučimo sodelovati. To je ena stvar. Druga stvar je, moškim, ne, dečkom je vzel iniciacijo. V času iniciacije le bile, recimo, plemenske družbe. Si točen vedel. Ti si mogel spet skozi eno malo smrt, neki pretresljiv ga je mogel deček iti, da je rad v moški. Ne? Kje je danes to? Ne? Še, dar, da še vojske ni. Ne? V tem, se tudi, okay. Da se zastopva, tudi jaz nisem bil. Ne? Jaz sem šel sam zavestno. No, jaz nisem bil. A veš, jaz sem bil tudi, kako bi rekel, malo pomahkužen kot mlajši. Ne? Zdaj upam, da nisem več tok. Ne? Ampak kot mlajši se je točno videl, da, a veš, tista zgodba sin, matere, samohranilke, očeta, japa, ne? A veš, tak, ki se nismo mogli zanesti, ne nanga. Ne? In sem jih pol posod iskal. Kot zgleda. In potem sreči sem na leto na tega Janeza, ne? Okay, razumem, ker se je čist dobro znal ugraditi od tega, da ga nisem pozal, ga, veš, ker ni sam men bil foter duhovni, ampak še mrsi komu, ki je prišel v ta studio in je več kot zadovoljivo svojo vlogo v pravu, ne? Ampak pa delo na sebi, ne? Da pol vidiš znotraj sebe, moške elemente, ženske elemente in ženska malitko, moške elemente in ženske, ki morajo sodelovati, ne? To Jung zelo dobro opisuje, ne? A animus anima, ne? V svojih knjigah, psihološko, ne? In zdaj, ker ni te iniciacije, smo mi prisiljeni iskati, a veš, jasno, da se bo najstnik slej ko prej mami uprl, če bo imel samo njo, ne? In če ona ne bo dozrela, se ne bo znala s tem kosati, ne? Ker to je taka energija živalska, ki se zbudi enkrat, ki se začne prebujati moški, da mu ženska ne more biti kos. Razumeš, ne? Ja, v bistvu ženska z moško energijo bo bolj malo dosegla, bo kvečem ne bo, totalna pizdarja. Ne bo ga mogla, ker, pazi, zdaj pa ti, mogoče krivično, ampak tako je, iste besede z moških ust bo deček čist drugač razumel. Zaradi energije, ki je zadi. In zato, mogoče mi je kdo rekel, da sem konzervativen, ampak za kakor tok normalen razvoj, pa za ti za zdravega posameznika, otrok potrebuje oba starša jebiga. Zrelo mamo in zrelega očeta. Zdaj, koliko je kdo zrel, o tem se zna, da razpravljati, ampak recimo, še celo tako je, ne, da za otroka je hujša kažen ignoranca, kakor klofuta, ne. Danes je to praktično dokazan, danes ti bo vsaka psihologija, pa smo toliko proti fizičnemu nasilju, vse sem tudi jaz, ne. Ampak recimo, ne, če je smrtna nevarnost, če otrok mejhen se otrga staršu, pa laufa čez prometno cesto, ker tebe je strah za njegov življenje, je jasno, da moš ene dve orenk čez red pritisnil, da se zapomnil, da to ne sme več delati, recimo, ne. Ja, ne zdaj, razumeš? Mislim, problem nastane, ker je toliko teh teorij, kako z kašne pa vzgoja. Permisivna vzgoja. Ja. In zdaj, kaj misliš, da moš ti dopovedal, da ne sme? Ja, valjda, da se v škotu usigurati, recimo, govori. To je en banalen primer, ne? Ampak recimo, ne? Če že treba nekaj izbrati. Hujš pa je, če ti kaj jeze na mulca, ne? Pa da se, ne vem, da se obnašaš, kada ga ni. Da ti ignoriraš njegovo potrebo, ker kaj je to sporočilo? To je sporočilo, ti ne obstajaš. In to je najhujša oblika kazni. A me se zdi problem, da se zdaj zadnjih stotih letih ta družba, to je posifikacija družbe, se pravi vse je ratalo, ne vem,
koj k, Justin Bieber, ne vem, kar neki, vse skup. Človek je pa na tem planetu že zelo, zelo, zelo dolg časa in se je biološko se je razvil tako, kot se je razvil z razlogom za preživetje. Samo zdaj so se stvari tako na glavo postavile, da so vsi zmedeni in noben več ne ve, kdo koga v dozadi špona. Ne? In ja. Potem ja. Emocije dodamo, afekt, travme, egote, kompas zgubljen, ker noben več ne ve, kvaj prav, kvaj ni prav, ker ne zna človek sebe poslušati. In jaz, če sem se kaj naučil, sem se naučil to, da bom zvest samemu sebi. Se pravi, izhajal bom iz sebe. Mene boli, kako drugi živijo, kva drugi delajo. Jaz moram nekako biti v te vlogi, ki sem jaz in sem nek alfa samec, enostavno pač sem in tako živim. In zdaj, če smo v tem kontekstu te družbe, sem kulturen, temu primeren, zavedam pa se v sebi not, v genskem zapisu, pa v nekem spominu, če nič drugega nekih rodovih prejšnjih imamo, pa mrskej. In jaz več, ko sem se z meditacijo ukvarjal, pa s tem, da se sam sebe čutiš, pa to, kva imaš vseb, imam vse opasne like. In potem je res, ne govorim, da je zdaj ta zloraba, je neutemeljena, je pa res, da morate biti dva človeka v komunikaciji izjemno pazljiva, da ne prestopita meje. Ker ženske, če imajo cel kup enih Beyoncé, pa ne vem, kjerih vzornikov, ki so tam neke in sploh glasne in ne vem kva vse, nič narobe, vsak ima lahko svoj mnenje, samo v komunikaciji z moškimi pa treba vse merkati, kje smo, da ne gre to, da se ne začne igra stopnjevati v napačno smer. Spravo, če se ženska drži svojega temelja, ženske energije, so stvari lahko uravnovešene. Čim pa zamenjamo vloge, isto kot moški lahko ne sprejema odgovornosti moškega, pa rata propalica, pa tam pije, pa bluzi okol, pa vara, pa ne vem kva, je isto narobe, a ne? Da ja, vsak mora biti res pri sebi toliko buden, da zna držati svoj ukvir ja, na mestu. Veš, tako, ampak to je tisto, a veš, ne moramo vplivati na druge. Ja, ne moreš. Ker je vsak odgovoren zase. Ja, ne? Ja. In jaz, bem rekel tako, ne, dost je, da je en uzaveščen, da potegne igro nazaj. En uzaveščen je dost, ker ampak seveda, moraš biti zrel. Morata biti dva vsem. Ja, vem, ampak ozaveščen, da se pol unmu drugmu nazaj odbije to, kar je. Kar je rekel. Recimo, zdaj sem se spomnil eno anekdoto, ne vem, zdaj je bil Buda ali Jezus, se vsem, to je itak kot metafora, ne, ki je imel svoje učence, ne, in so meditirali, veš, so meditirali in pride en, ki mu je šupa na kurac, ne. A veš, vedno je neki takih, ne, nekdo, ki je Buda, ne, a veš, ki v tep nagovori neki, ki mogoče se smel sam potencial, pa z ga uničil, a razumeš. In ponavad, tudi, če pogledaš svoje življenje, če pogledamo svoje življenje, nas iritirajo najbolj taki, ki imamo nekaj podobnega, sam si nočemo priznati, no, ok, pustva, to je zdaj ekskurs stran, no, on prije do njega in oni lepo meditira in ga začne napizdevati, ne, ka prasca, ne, žalt, grozit vsega je, on pa čist mirno gleda, ne, dokler ta nakonča, ne. Pa prav, ja, čak, kaj že rekel, no, aha, rekel je, če ti nekdo prinese darilo za rojstni dan, pa ga on noče vzeti, ker smo prinesel darilo, čigavo je darilo? Ta se zmede, veš, ki je ta prvič tako mirno rekel, ne? Na vse to, ne? Ja, ne vem, moje pola, ne? Pa je rekel, ja, no, vidiš, ne? Z Jezoj pa isto. In je sem šel. Ja, ta je lepa, ja. To pomeni, da je znal... Ampak, zdaj, kdo je tak car od nas, od vseh nas, ne? Da zdaj nekdo, ki te temle, a veš, ki te v napadu, ki ti je začel, da ti tist trenutek sebe toliko zna obvladati, ne sam, da ne boš nič reagiral, ampak da boš z enim mirom vseb njemu odgovoril, se vsem kva, ampak da boš ohranil ta mir, ker zdaj pa govorijo, pa sva spet pa regu, tebe toliko povleče v drug film, da ti si takoj na istem in potem zgubita oba, ne? In se boš stepil, ga boš na gobac ali boš zbežil stran, odvisen kva bo, ne, boja ali bek, ne? Ampak ne boš pa kaj Jezus ali Buda, ampak vsak ima ta potencial vse po resnici. Ne? In ga je čisto razorožil. Ne? In se je najbrzi oko in tako naprej. Ena zgodba, a veš, ki se lahko zgodi v take ali drugačne obliki. Ne? A veš, se pravi, on ga je totalno z mirom odbal. On ni rabil na gov film, niti najmanj se ga niti kak je vedel, da je on revaš ne, v resnici. Ne? Ja, jaz sem imel eno obdobje, ker sem bil
ful veliko gozdov. Tako res ekstremno veliko, to je bil projekt gozd, a ne? To je bilo prijem sem potem varnostnik ratu. In takrat sem tudi napisal članek, da je stres posledica strahu pred smrtjo. To je taka, kar težka, ne? Ja, stres je v bistvu, stres je v bistvu vse. Ampak izjava je bila težka, ampak tam sem bil takrat mentalno, po tem projektu. No, in kaj je bilo smešno? Ja. Tam smo delali en vprašalnik pol, ki ga je en kriminalist, ki ne se tam šolo, en Boštjan, pa je podlipnik, ne vem zdaj. Vla, en kriminalist, ful v redu, dečko, drugač. No, in je do en vprašalnik za izpoln, da smo osebnostni profil poznavali. Mm. Se jaz rekel, je kaj vam, aj može, jaz vam vse tlele, vse ne, pač vse je bilo na levi strani, se pravi, uno, uncommon, ta scena, a ne. Je rekel, pos pa mrtu. To mi je dal kot odgovor, kao, to ni možno. Ne? Sam dejansko sem se takrat tako počutil. V tistem momentu, ker sem šel v totalno, tako, kaj grejo recimo budisti v jamo, meditirati, enostavno umik od družbe. Zato paš. Ni bilo dezodoranto, uno, what the fuck, ok, zobno ščetko pa tist sem imel, ampak tako res sem se probil maksimalno umakniti, tako, kar se da v to logiko. Ja, prav je bila že potreba takrat. In ja, in takrat je bilo momentalno, je bil tak feeling, samo čim sem pa začel potem spet normalno živeti, služba, skrbi, tist, tri, četrt, pa odnosi se pa pol nekak, kar spet se zaciklaš, enostavno tist umik ni rešito, a ne. Bolje zdaj, kako najdeti zdaj to logiko znotri akcije, tako kot stanje pred neznanci, pa gledati v oči, pa nekaj razlagati, biti sproščen, ne glede na to, da se tvoj ego odbija od oči drugih ljudi, glede na to, kaj si ti, a ne, in je pol kar zanimivo. Še kaj sem se spomnil, prej, kaj si razlagal na začetku, si omenil urodje imaginacije. Ja, to je ključno. Jaz sem na neki točki sem se enkrat odločil, da bom lokostrelc. In na začetku mi itak ni šlo toliko perfektno, ampak sem rekel, zdaj pa toliko časa strelil, da mi ratu eden najboljših v Sloveniji. In sem potem 3 leta obsesivno strelil. Mislim, da je bilo to v enem letu 40.000 strelov, to je bilo ogromno enega loka. In sem pred tekmami, takrat, ko sem bil na vrhuncu, ko sem začel pol že zmagvati, pa res rezultate dela take zelo dobre, sem imel tehniko, da sem tarčo sem si postavil pred sabo na 3 metre 4, in sem v glavnem lok sem potegnil in sem v glav šel čez vse možne poligone, ki sem jih pa obrnil. Spomnil sem se unga jelena tam dol pod unmu kotom, unga medveda tam, vse možne ideje in to je bilo teh strelov in vizualizacije neomejen. In takrat sem imel tisto eno okno, ker sem bil res uno najbolj nabrušen, sem 526 točk na tekmi na strelu, to je bolano. Takrat sem to uporabil. Evo. In sem bil zelo, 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 zelo... Učinkuje. Zelo dober. Tako. No, vidi, kaj je imaginacija drugega, to je živa predstava, ne? Imaginacija je živa predstava in to urodje je na razpolago. Ja. Še en Albert Einstein je rekel, da je imaginacija bolj pomembna od znanja, ne? Ja, ideja se mora nek roditi. A veš? Ideja tako, nek mora nastati. In je rekel, jaz tudi laboratorija narabim, zakaj, ker imam tole. Jaz vidim stvari, ne? In to je čudovito pri človeku, čudovito urodje, ki je zanamarjeno. Ne? Mi se pa zanašamo kaj? Sam na spomin, daj nehi. Spomin pa literatura, pa znanstvene raziskave, pa cel kup recimo enega znanja, pa informacij. Jaz sem veliko stvari, tako kot si ti rekel, nisi akademsko izobražen, si pa iskustveno izobražen. Jaz sem več ali manj vse, kar sem se naučil, sem trial error, vsaka stvar je bila 2 leta ene raziskave, enega projekta in po na koncu to z leti nabere, je toliko enega, kar potem seveda tudi najdeš potrditve v literaturi, ki isto govorijo, slej kaj prej se sam še potrdijo zadeve in vidiš, da zmer obstajajo 2 poti do na vrh Triglava. Nič ni odveč, veš. Ja, te moram popraviti, ker zdaj se je pa moj ego javil, veš, da sem pa jaz nečimeren. Akademsko nisem izobražen v umetnosti, v igri, ne? Okay. Sem delal v studiju Vajevec, oziroma tam sem vse v 20-ih letih pobral, kar sem rabil, dokamor sem prišel do zdaj, ampak imam pa drugač diplomo, pa magisterij, politologija, antropologija, ampak ti smo mi tu dali eno širino, ne? Okay. Veš, kako se ego se more izkazati ali pa pohvaliti, ne? Ampak je pa zanimivo, da nikoli nisem imel niti impulza, veš, impuls je tudi važen pri igri, se pravi to, kar ti čutiš, ne vem, impuls, a veš,
včasih smo rekli, veš, dokaj je bilo to še, recimo, kaj svem, tamle eno punco, ki ti všeč, ne, in povabiti na pijačo, ne, se to danes ne delajo več, ampak, a veš, impuls pa imaš, ne, impuls pa imaš in koliko mora danes mladina ta impuls zatret, zato, ker misel, ki se to tudi prvič se boji za vrnitve, drugič se naspodob, tretjič raj komunicirajo virtualno, en kup ovirti možgani namečajo za kvati tega danes na ošne arene, ne. Zato, ker je folkrat na varnem. Ne? Strah jih je, ne? Ja, in tako zatremo svoje pristne impulze. Impuls je pa spet nekaj naravnega. Ne? Tako, ko imajo žvali impulze, otroci, impulzi. Strahovi blokirajo. Impulze bi mi mogli uresničevati. Razen najbolj norih, mislim, imajo še v tem smislu škodva drugmu, pa tako naprej. Ne? Ampak to je bil, ok, spet malo odklon, ampak nisem imel niti impulza, da grem sprejemce sploh delati, veš, na akademijo. Pa me igra skos malo zanimala. In do danes si ne znam odgovoriti za kva. Ker takrat nisem vedel vse to, kar danes vem v akademiji ali pa kako je. Se tudi tam imam stik študenti in tako naprej, vem, da se tudi stvari celo na bolj spreminjajo. Prihajajo mlajši perfoksi, mlajše generacije, ki so malo bolj sproščeni do tega, kako je treba delati, tako, ki sva rekla, proces in tako naprej. Ampak res me pa nikoli ni zanimalo štancati. Štancanje in tudi vem, za kva gre mladim šola na kurac, ker je štancanje. Nauči se, ja, in kdo ima kaj od tega? Razen to, da gre, a veš, vokovi tulijo, karavana gre ja. Pa dalje. Ne? Mislim, učiš se itak lahko sam po sebi, kolikor se hočeš, se vse na voljo, se imamo vse, vse je dostopno. Kar kol te zanima, kjera kol stvar, YouTube, how to, whatever, vse gor. Vse dobiš, ne? Nisem mislil akademsko tega, ampak... Ne, v smislu tega, kar počnem, ja. Vem, ja, ja. Ker sem jaz, sem pa ekonomist diplomiran. Ja. Nisem diplomiran kinezolog. No, si tudi, razumeš, si tudi nekaj sem štartil iz čist drge, ampak sem prišel do tega, zato ker me je to gnal, to je bila moja strast. Jaz sem v pisarni sedel, pa sem rekel, pa stari, pa jebemo mater stari. Ja. Sem že na stroške firme printu knjige o triatlonu. Pa sem tam, kurba, ja, sam študiral na ših na mest obdelu, ja. Pa kakorkoli. Še zmer ti pa ja, kjerakoli izobrazba ti da neko širino, da saj znaš se učiti, če neš drugega pa dojemati, kaj pa... kakorkoli. Absolutno. Več širine boljša. Ne? Ampak seveda, zdaj izpeljava, kaj spet proces. Ne? Mi smo navajeni resimo glavo res sam filet obremenjevati. Novo. Tle se je tudi treba znati ustaviti. Ker danes govoriva, mi dva v način drugem, danes govoriva dejansko o praznenju. Ne? Tako, kot se rekel, azijska filozofija, azijska kultura, mogoče malo bolj, ampak troj dragoceno. To pomeni, da če ti praznem, da ti štroma ne more zmanjkati. Čez popovem pa zelo hiter, ne. Ja, vse se zreducira na prakso. Enostavno, ti nič ne pomaga, če ti veš vse o fizioloških procesih, če nisi pripravljen delati. Tok, pa tok ur. Ja. Vedno. Prej si dober, da v istočencu, ki si omenil to, da je vse tukaj not. A ne? Koliko je placebo močna stvar? Koliko je vera močna stvar, ja. Koliko se da, a veš, kaj imaš primere, ja. Kaj se je človek po nesreč zaprl v tovornak, hladilnik, pa je bil zihar, da je pržgan, pa so ga zmrznega zjutraj najdela. Ne? Ja, evo, s autosugestija. Ne? Koliko je vse to, koliko so močna urodja, v bistvu se premalo zavedamo, da je moč v nas. Problem je, ljudje primer iščejo, stalno me sprašujejo ljudje, kjere dodatke športne jest, kva konzumirati gor, dol, ampak ti ne moreš spirita leva, ne moreš pokonzumirati iz proteini. Ti moreš lev ratati, pizdarija. In če lev rataš, se boš začel obnašati kot lev in boš na neki točki začel zgledati kot lev. Energija leva, ja. Ja, ja. Rati lev. Ja, ja. Ja, ta avtosugestija, ker ljudje pa tudi, veš kva, ljudje tudi to lahko narobe zastopijo v smislu, da mi jaz dele, a ne, ta moment, da lahko čude že naredim, pa zanamarjam vse, kar sem recimo do zdaj naredil, sploh če sem slabo živel, ne. Mislim slabo, tako da sem slep škodval. Vse ne, zdaj, kdo si lahko jemlje pravico, kva je zdaj slabo, pa kva je dobro, to vsak za sebe, ne. Ampak v nekem smislu ti tudi, a veš, danes, glih ta potrpežljivost, stamina, trening, to manjka mladim, ki mislijo, tudi ko, a veš, kaj jaz vem, nekdo bo mogoče naja poslušal, pa mislil, da kar delavnico lahko naredil, a veš, to ti hočem reči. Danes imaš en kup ljudi, ki hoče čez noč, ne vem, nekaj slišal, pa sploh ne nujno, da je treniral, ali pa nekaj malega, dva vikenda nekje se udeležijo enih delavnic, ali pa to,
pa že kar sam lahko dela. To je velika nevarnost. Zato je en kup šarlatanov tudi danes. Ne? In tle treba ločiti zrno od plev. Doskata, veš, tudi ljudem polagam na srce, ne, ne verjeti vsakmu, probi skozi lastno izkušnjo, ne. In je prav viden danes, da ljudje bi kar nekaj preverjali pa kritizirali in pol, je tako tudi preverjajo unga, kaj jim nekaj, a veš, kaj jim pamet suli, ne, koliko to zdrži, kar govori. Ker v končni fazi, tako sem rekel, ne, se Janaš, če se nanga vrnem nazaj, bil zelo pomemben, pa sem ga gor gledal, ampak v končni fazi ni bil najbolj pomemben za me. Najbolj pomembna zame je bila metoda, to, kaj je on učil. Se pravi, stvar sama, ti preveri stvar, ti si odvisen od stvari, imaginacija, uno, to, kaj je tvoj kruh. Ne? To, stvar dela zate, če jo spoštuješ, pa če delaš prav. Tako, kaj ta stvar, ki jo imaš kle, dela zate, če jo spoštuješ. In, ja, zdi se mi, da za odnos učenec-mentor mora biti prisotno zaupanje. Se pravi, jaz, če ne bi, absolutno, če tebi ne bi zaupil, pa tvojemu body language-u, pa tvoji personi kot celoti, se ne bi zanč odprl. Bi si mislil, ma dej, kva ta nabija, dej poki model. Tako pa, če... In tako tudi je, ko sploh, ko gledaš razne tele, ki neki nastopajo, že če je v glas, če je firma, če je v glas za eno firmo, pa se začne... Dober dan, gdje, pa pizda stari, pa da lahko normalno govoriš, ne, normalno povej pizda, rije, me nateguješ že sam, da usta odpreš, stari, poki. Autentičnost. Autentičnost, sama veš, ljudje so pa res toliko obupan dons, veš, da niti ne zaznajo razlike eni. Ne? In to je tragedija meni. Ne? Ja, ne, toliko so okuženi z marketingom, ker je bil marketing take vrste. Sam to se zdaj spreminja. Zdaj tudi spreminja. Zdaj se je začel reality, to sem že v prejšnjem podcastu povedal, reality TV. Zato, ker človek tak, kot je dober. Ne rabaš biti drug, bod sam tak, kaj si. Tako. Pa lahko iste stvari poveš, pa če en več kovne, en malo manj kovne, to je osebna preferenca. Nobena umrl, če v tisto kletvico slišil, samo treba jo je imeti v kontekstu z neko rezervo, a ne, da ni negativno mišljena, kdaj je treba dobiti tudi klic streznitve, ki je malo bolj resen in je s tem vse v redu. Tako da autentičnost, zaupanje, spoštovanje, veliko je enih vsebin, to je taka igra brez meja. Ne, vidiš, in ta autentičnost, ne, to je vedno, to je spet ista tema. To je vprašanje, čemu se moram jaz odpovedati. Jaz se moram tle tudi ščistiti balast, tudi socialen balast. Tiska ne rabim, da pridem do autentičnosti. Ne kvaš še noga moram jaz vase vlagati. Lih obratna kop, ne? Obratna pot. Ne? Tako, kaj je rekel Michelangelo, kipu Davida, ki je bila skala, je rekel, kip je bil že noter. Jaz sem samo odstranil balast. A me razumeš, ta logika. Jaz ga nisem naredil, jaz sem ga videl noter, ne? In jaz sem odstranil tisto, kaj je bilo odveč. Ne? In tako je tudi z našimi možgani. Ne? Mi mislimo, kva še skozi novo, tle pa že zdavni rdeča. Ne? Overload. Ne, odmeti, da je malo vse umer. Ne? Se nač ne rabiš v resnic. Ne? Kva se toliko ženeš? In vedno znova, kaj kapitalizem, to je zapopadamo tej igri, naglici, tekmovanja, na hiter in pol smo površni in tako naprej, pa nezadovoljni posledično. Ne? Skozi vsak dan je test, a veš. Okay. Mislim, da so prišla do biti tega pogovora, odvržimo maske, bodimo ljudje, dovolj je, če dihamo. Jaz mislim, da je to point, no? Da je point tega danes pogovora to, da manj je več. Manj je več. To je to. Hvala ti za obisk. Ja, hvala tebi. Zanimivo. Tok smo pametni, pa tok neumni. Ja, ne? Hkrati. To je bil point pogovora, hvala za vaš čas. Če želite, zgolj ideja, z nakupom majice lahko podpirate razvoj podcasta, ni nujno, zgolj ideja. To je to, všečki, lajki, komentarji, predlogi, karkoli, uživite se v to igro, skupaj ustvarimo vsebino dalje. Ni konca, kva bomo poštudirali, ne vem, probo bom povabati še kakšne neuroznanstvenike oziroma, evo, mogoče, da ne, mogoče bomo probali povabati čim več ljudi, ki imajo življenjsko zgodbo, ker je to dovolj. Izkušnja. Dejan Zavec, Marjan Bolhar, Luka Hočeva, Relio Artič, veliko ljudi, Jan Janković, Luka Podkrajšek, veliko ljudi imam v mislih,
vse vas bom poklical, povabil, gre za takle pogovor, to je to, ena na ena. To je to, neč, se vidimo na kakšni delavnici, ne? Kar pogumno. A ne? Ko bom objavil podcast, bom dal vse linke na spletno strani, bom dal kontakt do Žigata, telefonsko številko pa Facebook, pa se lahko oglaste, če vas zanima delavnica. Ja, so kar hit polne, ker ni dosto deležencev, tam 6-8, tako da sploh javno ne objavljam več. Mislim, trenutno. Organska Hvala rast, Bogu. To je new age, to je to, kar rabim. Organska rast, iz ust do ust. Tako kar rastline, tudi ljudje. Iz ust do ust. Več te avtentičnosti, pa tega, pa čim manj metanja denarja v tele Facebooke, Instagrame, pa ta bullshit. Ajde, pojačite, se vidimo off the record.